Poslovna konferenca Portorož. Svet barikad. Odpravimo jih. Je osrednji gospodarski dogodek. Je kraj, kjer se rodijo misli in zamisli, ki pustijo pečat. Govorili bomo o begunski krizi in migracijskih tokovih. Gibeljih v gospodarstvu. Brexitu. Kako tržiti izdelke, ki jih zaznamujejo sočasne prekinitve na trgu. Ter izzivih, ki čakajo Slovenijo v prihodnjih letih. Poslovna konferenca Portorož. Četrtek 17. novembra in petek 18. novembra 2016.